Kajetan Kovič, Zmaj Direndaj. Nekoč je živel zmaj. Pravzaprav ni bil zmaj, ampak zmajček. Imel je debele oči, zmajski rilček, šilasta ušesa in dolg rep, ki je bil tudi zašiljen. Potepal se je po mestu in po deželi in je bil nasploh zelo radoveden. Še posebej rad je imel zmešnjave, zato so ga klicali Zmaj Direndaj. Če je srečal kakšnega kosmatega mačka ali kakšno drugo žival, je takoj rekel: "Prosim vas." To ni pomenilo, da ga v resnici za kaj prosi. Slišalo se je tako, kot bi hotel reči: "Kaj pa vi tukaj?" ali "Kaj pa si mislite?" ali "Kako si upate biti na svetu?" ali kratko malo: "Zakaj tudi vi niste zmaj?" Mački se za takšno vprašanje niso menili in so šli svojo pot. Zmaj Direndaj pa je znal, prosim vas, povedati tudi po francosko. Malo je ponosljal in malo pogrknil in je rekel: "Je vous odri?" Zato so ga hodili gledat mnogi tujci, ki so obiskovali zmajsko mesto. Nosili so mu lizike in so se hoteli z njim pogovarjati. Ampak zmajček ni znal nobene francoske besede. Tujce je samo gledal, lizal lizike in včasih rekel: "Je vous en prie?" Tako so se tujci odpravili naprej. Zmajček pa je preštel lizike, si jih nekaj spravil za slabe čase in se šel potepat po mestu. Toda celo življenje ni mogoče lizati lizak. Zmajček je odrasel in v mestu so dobili novega župana. Ta je rekel, da zmaji niso na svetu zato, da bi nagovarjali mačke in tujce, ampak da morajo tudi delati, in je dal vse brezposelne zmaje poloviti. Tako so v županovo pisarno pripeljali tudi zmaja Direndaja. Od jeze je pihal kot trije hudi angorski mački. Napol užaljeno, napol jezno je rekel: "Prosim vas." To naj bi pomenilo: "Kdo pa sploh ste vi?" ali "Kaj vam pa pride na pamet?" ali celo 300 zelenih zmajev. Župan pa je le zamahnil z roko in rekel: "Nič ni treba prositi, postal boš stražnik na mostu." Tako je zmaj Direndaj dobil službo. Sprva mu je bilo kar všeč. Na mostu so razen njega čepeli še trije zmaji. Eden od njih je bil njegov bratranec in tudi druga dva sta bila prijazna. Mimo njih so hodili na bližnji trg zmaji in zmajklje. Ko je zmaj Direndaj nekoč požvižgal luštni zmajčici, mu je njena mama pripeljala eno okrog rilca. Potem nekaj dni ni mogel žvižgati. Zato je odtlej raje gledal po reki in čakal, kdaj bo priplavala pisana ladja. Ko je bil še majhen, mu je mama za uspavanko pela: po vodi plava, ena ladja pisana." Zdaj pa ladje ni bilo od nikoder, ne pisane, ne bele. Zato je povprašal bratranca, kako je tukaj z mornarico. Ta je rekel: "Tukaj se vozijo samo podmornice."
To je pa res dolg čas, je rekel zmaj Direndaj. Potem je sklenil, da bo svojim otrokom, če jih bo kdaj imel, pel drugačno uspavanko. Pod vodo plava ena plava podmornica. Ker podmornic ni mogel videti, si je spet začel ogledovati mimo idoče zmaje. Bili so debeli in suhi, lepi in grdi, majhni in veliki. Mnoge zmajkle so imele po dva podbratka. Zmajčice pa so se valile čez most kot frnikole. Vsak dan je videl iste obraze in čez mesec dni jih je znal na pamet. Začel se je dolgočasiti. Pomišljal je, kako bi si v življenju malo podirendajil. Nekega jutra se je prebudil zelo dobre volje. Sanjalo se mu je, da je bil na tekmovanju sladkosnednih zmajev. Dobil je prvo nagrado, ker je v eni uri pojedel eno večjo in dve manjši tovarni čokolade. Zato je v kopalnici tako čofotal in škropil, da je bilo kmalo več vode na tleh, kakor v banji. Potem je začel žvižgati in nazadnje rekel: ne grem v službo. Ko je slišal te besede, se je malo začudil. Pogledal je po sobi, če ni kje še kakšen zmaj, ki pravi, da ne gre v službo. Toda nobenega ni bilo, ne levo, ne desno, ne pod posteljo in ne v omari. Zmaj Direndaj se je malo popraskal po debelem tilniku in rekel: prosim vas. To naj bi pomenilo, torej sem jaz tisti, ki ne gre v službo. To ga je zelo razveselilo. Zaklenil je vežna vrata in odšel proti mestu. Stražnemu mostu je oddaleč pokazal osle in zavil proti trgu. Ker se mu je sanjalo o čokoladi, je bil že na vse zgodaj lačen. Hodil je med stojnicami in cedil sline. Potem si je kupil lubenico. Bila je velika kot hlebec. Stisnil jo je pod pazduho in korakal mimo tržnic ob reki. Mislil je, kako lepo bi bilo, če bi imel 7 glav, kakor zmaj v starih pravljicah. Zadovoljno si je zabrundal. 7 glav in vsaka hrusta, kar ji pade v lačna usta. Medtem je po drugi strani reke stopal žalostni Berni in ni bil čisto nič dobre volje. Tega je bil kriv zmajski župan, ki je zjutraj obiskal gasilce in si ogledal novo šolo. Ko je stopal čez stražni most, se mu je zazdelo, da je nekaj narobe. Najprej je pomislil, da most visi. Potem je začel šteti zmaje. Naj je štel od spredaj ali od zadaj, od leve ali od desne, zmeraj je naštel samo 3. Tako torej, je rekel jezno. Se že spet potepajo. Tako je dal poklicati žalostnega Bernija. Žalostni Berni je bil Bernardinec in glavni stražnik v zmajskem mestu. Služil je že pod 7 župani. Ko je bil še mlad in postaven, so ga klicali Lepi Berni. Toda pod vsakim novim županom je postal malo manj lep in malo bolj otožen. Zato se ga je z leti prijelo ime Žalostni Berni. Zdaj je stal pred županom kot precej velik kup nesreče.
Hotel je salutirati, pa se mu ni najbolj posrečilo. Kaj je s tabo? Je rekel župan. Si že na vse zgodaj pijan? Kaj? Ne, je z vročo sapo odgovoril Berni. Na duha, na duha. To, kar prihaja od tebe, ni na duha, je rekel župan, ampak duh po rumu. Če si zares bolan, boš šel v zdravilišče. Ampak še prej boš poiskal zmaja direndaja. Ga bom že naučil kozjih molitvic, tebe pa tudi, če ga ne najdeš. Razumeš? Kaj? Razumem, je rekel Berni skozi zobe. Potem je salutiral in odkorakal. Ni vedel, ali naj bo jezen, žalosten ali hud, ker ga je župan že na vse zgodaj tako okregal. Zato se je za prvim vogalom ustavil. Kot pravi Bernardinec, je nosil pod vratom na ovratnico pripet soček ruma. Zdaj je iz njega pošteno potegnil. Po tem kravjem požirku se je odločil, da bo hud. Zapel si je pesmico. Zgodaj zjutraj pa sjadlaka, Berni pes na lov koraka. Hudo belska strašno laja, išče zmaja direndaja. Seveda pa žalostni Berni sploh ni bil hud, ampak se je hudega samo delal. Ko je pretekel že 7 ulic, 2 podvoza in 4 trge, je nesrečnega zmaja zagledal na največjem mostu. Naslanjal se je na ograjo in jedel vedno večjo rdečo lubenico. 100 mačkov, je rekel Berni. Tako, torej, tukaj si. Prosim vas, je rekel zmaj direndaj. Tukaj sem. Zakaj nisi v službi? Je vprašal Berni uradno in ga staco potrkal po trebuhu. Kar tako, je rekel zmaj direndaj in pljunil peško čez ograjo. A kar tako, ga je oponašal Berni. Pa v reko pljuvaš tudi kar tako, a ne? E kje pa, je rekel zmaj direndaj. Peške učim plavati. Ti bom že dal peške, je rekel Berni. Me veseli, je rekel zmaj direndaj. Najraje imam bučnice. 200 mačkov, se je razjezil Berni. Ti se kar norčuj, ampak jaz te bom odpeljal k županu. Odlično, je rekel zmaj direndaj. Prav rad bi ga spet videl po dolgem času. Vrgel je olupek lubenice v reko in nato sta odkorakala proti županovi pisarni. Zmaj direndaj spredaj, Berni pa za njim. Ko sta prišla do gostilne pri Zlati puri, je zmaj direndaj bil že spet lačen. Kaj, ko bi šla na malico, je rekel. Marš naprej, je zarenčal Berni. Nekaj časa sta hodila molče. Pred gostilno pri žejnem zmaju pa je direndaj spet poskusil. Kaj, ko bi šla na čaj? Naprej, je ukazal Berni. Iz tretje gostilne je zadišalo po klobasah. Na vratih se je svetil napis Pri pasji radosti. Tokrat se Berni vabilo ni mogel upreti. Vstopila sta in sedla za veliko mizo. Berni si je naročil pasjo radost z gorčico, zmaj direndaj pa 3 hrenovke.
ker so mu teknile, si je dal prinesti še 3 krajnske klobase. Potem je bil še bolj lačen, tako je zahteval 4 naravne in 5 dunajskih zrezkov. Zraven je pospravil 6 škafov solate, 7 gajbic krompirja in 8 različnih prikuh. Vmes pa je spil 9 litrov ribezovega soka. Berni je med tem komaj pojedel pasjo radost. Gledal je zmaja in od začudenja je imel oči velike kot mlinske kamne. Zmaj Direndaj pa je imel oči zmeraj manjše, zato pa trebuh napet kot vojaški boben. Vendar je za posladek pospravil še kolobar sira, čokoladno torto, orehovo potico, 12 palačink in 3 pohorske omlete. Potem si je globoko oddahnil in rekel: "Prosim vas." To naj bi pomenilo: "Zdaj sem pa za silo sit." "Upam," je rekel Berni. Plačala sta in se odzibala k vratom. Tam pa se je ustavilo. Zmaj Direndaj je bil tako širok, da ni mogel skoz. "Počakati morava, da se malica uleže," je rekel. "Malica?" je prestrašeno rekel Berni. "Vsak čas bo kosilo in potem boš spet lačen in potem bo še slabše." "Raje te bom potisnil." Berni je napel vse moči in zmaja Direndaja zagozdil med vrata, tako da ni mogel ne naprej, ne nazaj. Pritekel je gostilničar, pritekli so gostje, potiskali so in potiskali, a za manj. Gostilničar je zato poklical debelo Julo, kuharico, ki je spadala v težko kategorijo. Ta je s širokim zamahom odrinila potiskače, se prijela z rokami na podboje in nastavila nogo na zmajev zadek. Potem je rekla: "Horuk!" in potisnila s tako silo, da je zmaj Direndaj odletel čez strehe kot topovska krogla in je pristal šele v bližnji mestni okolici. Najprej se mu je v glavi tako vrtelo, da je na mesto "prosim vas" rekel "je vous en prie". Potem je videl, da ni padel med Francoze, ampak na travnik. Čisto blizu je tekel potok. Malo naprej pa je bil gost. Zmaju Direndaju je ta kraj ugajal. Začel se je klatiti in potem se je klatil kar 3 dni. Jedel je koruzo in gobe ter spal prvi dan pod hrastom, drugi dan pod gabrom in tretji dan pod jelšo. Potem se je klatenja naveličal in se vrnil v mesto. Tam se je med tem marsikaj zgodilo. Najprej je hotel žalostni Berni zapreti debelo Julo. "Ti si kriva," je rekel strogo in jo s taco potrkal po trebuhu. "Da je zmaj Direndaj ušel." Debela Jula je Bernija prijazno počehljala za ušesih. "Poslušaj, Fifi," je rekla. "Ali hočeš, da tudi iz tebe napravim leteči krožnik?" Berni tega ni maral in je užaljen odšel. Ko je bil zunaj, pa je postal zelo hud. Rekel je: "300 mačkov in Jula, Mula in še druge take stvari.
vendar ga nihče ni poslušal. Potem je odkorakal v svojo pisarno. Tam se je napil ruma in še isti dan razposlal tiralico za zmajem Direndajem. Ko se je ta čez 3 dni vrnil v mesto, je na zidovih zagledal živobarvne plakate. Ustavil se je in bral: Iščemo zmaja Direndaja, ki županu nagaja, ki nič ne dela in samo je. Kdor ga vidi, najbrž pove, za nagrado dobi zaboj s čokolado. Zmaj Direndaj se je med branjem kar topil od zadovoljstva. 3krat zaporedoma je rekel: Prosim vas, kar naj bi pomenilo prvič: To je res imenitno. Drugič: Takšnega zmaja pa še ne. In tretjič kratko malo: Slava meni. Seveda se ni ustavil samo pri prvem, ampak tudi drugem in tretjem in četrtem plakatu. In vsakega posebej je prebral. Pri petem je postal lačen. Pri šestem mu je prišlo nekaj na misel in ko je prebral še 7., je odločno odkorakal proti mestni hiši. Župan in žalostni Berni sta sedela v pisarni in župan je ravno hotel prilepiti znamko na pismo. Poslinil jo je, a ko je pri vratih zagledal zmaja Direndaja, je le malo zmanjkalo, da je ni požrl. Prosim vas, je rekel zmaj Direndaj, prišel sem po čokolado. Berni je skočil k višku in rekel: V imenu postave. Mir, je rekel župan in si pulil znamko iz jezika. Pripeljal sem mene, je rekel zmaj Direndaj, in rad bi nagrado. Nagrado? Je ponovil župan, ki si je končno odtrgal znamko z jezika in jo prilepil na pismo. Dobil jo boš, samo drugačno. Pravi se ji kruh in voda in pogled skozi rešetke. Si že slišal za to? Kaj? Ne vem, kaj imate v mislih, je rekel zmaj Direndaj in napravil nedolžen obraz. Zakaj nisi na mostu? Je zagrmel župan. Na mostu je dolg čas, je rekel prijazno zmaj Direndaj. Dolg čas, je rekel župan posmehljivo. Meni pa ni dolg čas, kaj? Nekaj je treba delati. Ti bi pa samo jedel. Kaj? Čokolado, je rekel zmaj Direndaj. Ajoj, je rekel župan in se je prijel za glavo. Temu pa ni pomoči. Kaj naj napravim z njim? Dajte mu drugo službo, je predlagal Berni. Kakšno pa? Je rekel župan. Saj nič ne zna. Zato smo ga dali za stražnika. Je sploh kdaj kaj delal? Lizal je lizike. Je to kakšno delo? Kaj? Lahko lepi znamke, je rekel Berni. Znamke, je rekel župan in se podrgnil po jeziku, kot da bi tam še zmera imel znamko. Mogoče pa res. Meni vzame to preveč časa. On pa ima dolg, moker jezik. Tako je zmaj Direndaj postal glavni znamkolepilec zmajskega mesta. Pred magistratom si je postavil leseno hišico in nje je lepil znamke za župana in za vse druge, ki so to želeli. Da mu ni bilo dolg čas, je vsako 10. znamko prilepil na robe, vsako 100. pa požrl. Spet so ga hodili gledat tujci
in zmaj direnda je, če ni imel ravno znamke na jeziku, govoril: "Prosim vas," in "Je vous en prie." Nosili so mu lizike, ki jih je lizal v prostem času. Včasih ga je obiskal tudi Bernie, ki se je v zdravilišču iz žalostnega spremenil v veselega Bernija. Na njegovo pismo je zmaj direndaj prilepil najlepšo znamko. Potem pa sta skupaj odšla v gostilno pri pasji radosti. Iz previdnosti in za vsak primer sta zmeraj sedela na vrtu.